Spoštovane gledalke in gledalci, dober večer v oddaji Intervju, kjer nocoj gostimo enega najbolj prodornih slovenskih zgodovinarjev, doktorja Jožeta Dežmana. Pogovor se bo sukal okrog številnih zamolčanih dogodkov iz preteklosti, ki še kako vplivajo na naš čas. Predstavitev je pripravil kolega Boštjan Veselič. Žrtve so seveda ta hip v teh gajbicah. Življenjska pol doktorja Jožeta Dežmana, zgodovinarja in predsednika vladne komisije za prikrita grobišča, je nenavadna. Čeprav je nečak Tončka Dežmana, narodnega heroja in general majorja, je v mladosti hodil v cerkev in prijel vse zakramente, po osnovni šoli pa je cerkev zapustil. Pridružil se je Zvezi socialistične mladine Slovenije in vstopil v Zvezo komunistov. Pred 39 leti se je zaposlil v Gorenjskem muzeju, kjer je proučeval zgodovino partizanskih gibanj. Kmalu je ugotovil, da skoraj polovica slovenskih smrtnih žrtev nima pravice do groba in spomina. Temu je posvetil nadaljnje delo in se znova vrnil v cerkev. Jožeta Dežmana poznam že dolgo, že iz študentskih let, ko je zbiral po terenu gradivo. To so bila njegova, bi rekel, partizanska leta. Izkazal se je kot izjemen, zanimiv sogovornik, inteligenten človek, garač in sploh ena taka zanimiva oseba. Potem se je situacija nanesla tako, da sem večkrat za njegove razstave in knjige napravil kakšno ilustracijo. In tako sva ostala prijatelja tudi po njegovih korenitih spremembah. Moram reči, da pri njem to neverjetno ocenim, tako krutega obračuna samim sabo ni naredil človek, ki bi ga jaz poznal, in da je ta obračun preživel in ostal še tako plodovit naprej, je, mislim, da pravzaprav nekaj neverjetnega. Prijatelji ga cenijo zaradi njegove neposrednosti, zaradi nje se je že znašel v številnih polemikah, tako zgodovinskih kot političnih. Je edini, ki so mu prepovedali vstop na določen del ozemlja Slovenije, v Bohin ne sme, ba je. To mu je prepovedala Zveza borcev. Zaradi nekih silovitih nepravilnosti, ki jih je zagrešil v eni razstavi. Jože kot oseba je kompleksna oseba. Njegova največja značilnost je pa, da se je z njim prijetno kregati. Zaradi tega, ker ima polno novih zornih kotov, polno naštudiranega gradiva in z njim se pravzaprav ne da enostavno kregati, če nisi pripravljen. Opus doktorja Jožeta Dežmana je obsežen. Bil je direktor arhiva, direktor muzeja novejše zgodovine. Pregledal je več kot 30.000 dokumentov, pripravil je tudi študijski krožek Moč preživetja. V njem je zbral otroke oseb, ki so jih umorili partizani oziroma povojne komunistične oblasti. Najprej bi rekla, da je silno nenavaden v družbi slovenskih zgodovinarjev, ker zanesljivo ni dolgočasen in pust. Tudi ni samo enodimenzionalno. On je v svojem življenju spremenil svojo podobo, svoj karakter in je opravljal zelo različne vloge. Tako tista v krožku Moč preživetja je bila tako starševska, očetovska, saj starejši brat. Medtem, ko so nekatere stvari zelo raziskovalno egzaktne. Zasluga doktorja Dežmana je, da danes poznamo tudi zakrite dele slovenske zgodovine, pove sodelavec pri vladni komisiji za prikrita grobišča. Zadeve, ki so skrite, za katere se ve, da še nekaj obstaja, pripelje do konca oziroma da razišče vse, kar je mogoče raziskati. Zaradi tega je tudi skozi delo komisije s svojo ustrajnostjo, z metodologijo dela, ki jo je upeljal, se pravi z delom na terenu, kar ni pravzaprav zelo pogosto pri zgodovinarjih, uspel, lahko rečemo, razkriti del slovenske skrite zgodovine. Tako da z mojega vidika je Jože Dežman pravzaprav dober prijatelj. Doktor Dežman, za vami je impresiven opus, ampak tudi, kot so nekateri vaši prijatelji opozarjali, zanimiva življenjska preobrazba, transformacija, pravzaprav gre za razvoj in dozorevanje. Kako ste od nečaka Tončka Dežmana, narodnega heroja, člana tudi partije in tako naprej, prišli do tega, da odstirate najbolj pomembne, hkrati prikrite in zamolčane tabuje polpreteklega režima? No, nedvomno je, če ostanemo pri zgodovini, je bila senca strica Tončka, je bil angel varuh v tistih časih. Je pač, zaradi tega sem bil sprejet v partijo, zaradi tega sem dobival funkcije, zaradi tega
samo dostop do zgodb, ki jih za običajnega smrtnika ni bilo. In seveda, če je človek povprečno inteligenten, je lahko opazil, da naprimer kakšen France Habjan ali pa France Klopčič kot res stara elitna leninistična zgodovinarska šola s temi novimi generacijami nista bila pravzaprav zelo zadovoljna. Sam sem pa pač, ko sem poskušal dobivati kakšne nove metodološke prijeme, odpreti malo sebi obzorje, ugotovil, da je to železna kletka. In že leta 82 sem kolegom napisal, da preveč gledajo skozi okna CK-ja in da so obrtno in tudi sicer rahlo zaplankano, nemoderni. Ta polemika s to zgodovinopisno pravzaprav sramoto, ki se reče en roj kruhoborcev, ki se je gibal v okviru teh cenzorskih prizadevanj ali pa tudi falsifikatorskih prizadevanj zgodovinske komisije in ostalih organov za potvarjanje zgodovine, pravzaprav živi še danes in z njimi smo v ravnem takem odnosu, kot sem bil leta 82, s tem, da gospodje pač tišijo glavo v pesek in se delajo, kada nič ni, ampak kolegi Repe, Pirjevc, določen del Inštituta za novejšo zgodovino, pač živi v starih časih. To je ena brezupna patologija. Pravzaprav jaz svoje zdravljenje lahko pripisujem temu, da jaz s tem strahom, kaj se sme videti, pa kaj se ne sme, nisem bil toliko obremenjen in sem pač na teh lokalnih ozorcih ugotovil, da povsod kakšna polovica manjka, polovica mrtvih manjka, pravzaprav padlih sovražnikov je bilo pa 80% preveč in skratka in popolna neobčutljivost za človeško trpljenje, tudi na partizanski strani, na vse zadnje. In vsi ti moji poskusi so bili pravzaprav pod cenco strica heroja so me pripeljali do tega, da sem lahko v miru nekaj izračunov naredil, ki so pokazali, da stvari ne gredo. Leta 86 sem napisal tudi en program, ga tudi predstavil tistim naročnikom, to je bil en okrožni odbor aktivistov OF in sem ga do danes pretežno izpeljal, s tem, da je seveda, pa hvala Bogu, da smo dobili mamo Republiko Slovenijo, ki nam omogoča svobodno živeti. In jaz mislim, da je temeljni luksus tega obdobja ta, da je tok tabujev, tok mitov, tok tega, kar nam pravzaprav brez potrebe greni življenje, svoboda nam pa omogoča pravzaprav odpiranje izjemnih perspektiv tudi za naprej. In kljub temu, da vtis včasih ni tak, se je ogromno doseglo. Bili so storjeni veliki koraki. Poglejte, lahko vzamemo, kar koli v Sloveniji vzamemo, gre tako bliskovito naprej, da komaj sledimo. Ker pač komunizem ni bil sposoben zgraditi avtocest, ni bilo arheoloških raziskav. Ko Republika Slovenije zgradi avtocestni križ, dobimo novo arheologijo. Nova arheološka podoba in tudi na vse zadnje in piščavi z divjih bab in barjansko kolo in se naprej so to temeljne spremembe za eno samozavest. Mlade generacije so odprle ne več temni srednji vek zgodovino plemstva. Nedvomno bo treba na novo napisati slovenskega Lutra, čeprav Trubarja. Če je Luter zdaj, recimo, ni prbil tistih tes v Wittenbergu, ni bil nasprotnik kmečkih uporov, je cel kup zadev, ki so bile z današnjega tega slovenskega luteranstva nekako prbite. In pa tudi take vprašanje je zelo enostavno, če je tak halo okrog kurjanja nekaj pretežno nemških knjig pred stoletji, se pa za 20. stoletje lahko zelo resno vprašamo, ali nemški okupator pokur več knjig, ali stalinistični osvoboditelji. To so tiste perspektive, ki tudi dolgoročno pomenijo temeljno spraševanje, da se stabiliziramo. Kaj so to tiste elite, ki so peljale voz zgodovine naprej in kaj so tiste, ki so mu zategnile ročno ali ga pa celo poskušale razdreti. V kakšni kondiciji je torej zgodovinska resnica, če se tako izrazim, v Sloveniji? Kateri miti so še vedno tisti, ki jih vzdržujejo ali pa vzdržujemo? No,
Zdaj, če vzamemo samo, recimo, če lahko prvo svetovno vojno. Ne? Ja. Mislim, meni... Vi ste tudi urednik ne, te zelo zanimive revije SLO, Slovenski zgodovinski magazin, in ta izdaja je prav posvečena prvi svetovni vojni. No, in tukaj ravno to je ilustracija. Ko sem kupil italijansko, Grande Guerra, ne, tudi tako popularno, so tam lepi vojaki na fotografijah in lepa pokopališča. Ta knjiga pa ni romantika, ta knjiga ima drug odnos, knjiga, revija, pač ima drug odnos do vojne, govori tudi o zločinih avstrijske vojske, govori o tistih poglavjih zgodovine, ki kažejo, da je pač vojna katastrofa. Ne. Da nima smisla poveličevati česar koli. Ja, ne? In ta moč slovenskega zgodovinopisja in pa sploh vsega dogajanja okrog recimo te renesanse ali pa kulturne revolucije, ki jo doživljamo ob stoletnicah od 14 do 18. In letos bomo z letom 18 prišli prvič do prve slovenske narodne vlade, kjer se bo vitez Pogačnik pokazal kot en izjemen gospod z občutkom za sodelovanje, z sintetik pravzaprav politični, tak kot je bil vitez plemeniti Blajvajs oče naroda, ki smo ga tudi šele v Republiki samostojni Sloveniji spoznavali in mu bo letosen posvet posvečen in seveda bomo prišli do generala Maistra in tukaj pa vidite, da ta nesrečna polemika okrog njegove grobnice, človek, ki z nekaj streli pridobi materi domovini ja. Celo Štajersko, naj bi niti grobnice ne zaslužil. To so pa tiste stvari, ki odpirajo vprašanje, ampak tukaj so tisti pogledi, da ko ste vprašali o tempu časa, v nekaj letih smo doživeli tako revizijo pogledov na prvo svetovno vojno, da se po moje in tisti staroslovenski nacionalisti ali pa jugoslovanski in naši vrli stalinisti in samopravljavci prav živahno v grobu obračajo. Tako da ni čudno, ne, da tudi slovenska novejša zgodovina, v katero je bilo vključenih toliko ideološke energije in vsega tega, potrebuje revizijo in da je to nekaj čisto normalnega v zgodovinski stroki. Daj, mi smo razdvojeni tudi zaradi teh poenostavitev, v katere je bilo vloženo investiranega veliko energije, predvsem v dobi enoumja, žal tudi nekoliko še danes. Ena takih je, kot da gre samo za partizane in domobrance. Dejansko pa ni tako. Poglejte, jaz mislim, da je že... Če vzamemo Tito in tovariše, to je mačistična knjiga, ni žensk. In pogledamo Titove strašne oči na uvodnih straneh in potem ugotovimo, da te strašne oči bežijo pred Jovanko, v pijami se pred njo zaklepajo, te strašne junaške oči brani celoten državni partijski in vojaški vrh pred to gospo. In ne bilo bolj sproščeno reči, ne tako kot Pirjevc prav debela balkanska ksantipa, ampak ksantipa in debeli jugoslovanski diktator. Ampak naprej pri Repetu, naprimer, se govori, da je največji partizanski tisk ena drobna zdravljica. Ne. Zgodovina vse zvezdne komunistične partije bolševikov v usnenih izdajah, v debelih izdajah, v pokrajinskih izdajah je Biblija partizanske literature. Ob tem, da v času kulturnega molka izide skoraj milijon slovenskih knjig. To je malo drugačno. Zdaj pa, kar se partizanov tiče... Kar niso bili samo dobranci in partizani. Večina Slovencov se je borila dejansko... Poglejte, to je pa zelo enostavno. Najbolj enostavna taka trditev, ki bi lahko referendum v njej narejila, drži ali ne drži. Večina Slovencov v uniformah v drugi svetovni vojni ni v partizanski vojski. Se pravi, če je ocena okrog 100 tisoč partizanov, imamo to, ki jih že v nemški vojski in Wehrmannschaftu, pa so še 10 tisoč v italijanski vojski, v mađarski vojski, v protikomunističnih enotah. Se pravi, partizani so ena manjšina. In zdaj pa, če vzamemo drugo plat, bojni učinek, a ne, in recimo takole. Partizani pobijajo več Slovence kot okupatorje, partizani pobijajo več neoborožene ljudi kot oborožene, in partizani pobijajo več ljudi po drugi svetovni vojni kot med njo, je pa to čist lep začetek za razpravo, ki moj prijatelj dr. Aleks Leo Plemeniti Vest reče, edina sprava je sprava z resnico. In to nič ne zmanjšuje ne trpljenja vseh, ki so bili v odporu, ne trpljenja vseh, ki so bili na drugi strani, ampak dobimo eno impozantno dogajanje, v katerem so te zelo slaboumne
izjave o kolaboraciji ali ne kolaboraciji odveč. In zdaj, če vzamemo še kolaboracijo kot en kronski pojem. Ja, če smem, ne, pri nas se seveda govori o kolaboraciji kot nekemu ekvivalentu zločinom. Ne? Ti. Ampak seveda, najprej, jaz mislim, da je prav, da kolaboracije z okupatorjem je le treba povedati, da ti, ki jim tako zgodovinsko breme nalagajo, komaj kdo je ideološko se strinjal s cilji okupatorjev. In vse več zgodovinskih dejstev, tudi vaš odličen doktorat, kaže, da so ljudje v skrajni sili v obrambi življenja pred rdečo nevarnostjo prijel za orožje. Ampak na komunistični strani pa so je večji problem. Eno je že pakt Hitler-Stalina, ne, to je dejansko, to je resno dejstvo, se pravi, do 22. junija imajo komunisti mir in tudi okupator ima mira. Ne. Zdaj, mogoče moramo malo bolj didaktično to zadevo povedati. Ne. Hitler-Stalin sklene ta pakt no, leta 1939. Ribbentrop in Molotov leta 1939 podpiše ta sporazum. Ta sporazum je konzumiran že tako, da oba dva skupaj zasedata Poljsko, naprimer, tudi z dobavami različnih materialov sem in tja in cel kup zadev. In ko pa 22. junija Hitler napade Sovjetsko zvezo, je to znak, da so komunisti po svetu dolžni se opredeliti za Sovjetsko zvezo in napasti. Se pravi, če govorimo o kolaboraciji z nacizmom, s fašizmom, lahko govorimo tudi o kolaboraciji z bolševizmom. To je pa druga zgodba. No, in zdaj je pa druga zgodba, je pa takale. Če na protikomunistični strani skoraj ni ljudi, ki bi ideološko sprejemali cilje okupatorja ali pa paktirali z njim realno, z recimo kulturno, politično, zgodovinsko in tako naprej, je pa s komunizmom veliko huje. Njihov temeljni cilj je seveda Slovenska Sovjetska republika in konzumirajo vse nauke z vsemi doktrinami, od ljudske fronte do državljanske vojne, ki se vleče še 10 let po vojni. Vse po nareku kominterne. Vse po nareku kominterne in slovenski stalinizem nastane na vse zadnje s samoupravnim nadaljevanjem veliko več kot 4-letna vojna. Ne. Je veliko več demografskih izgub, je civilizacijska katastrofa, je ubijanje demokracije, se pravi ekonomske svobode, politične svobode, verske svobode in tako naprej. Ampak vse te katastrofe, a ne, se ne bo dalo reševati tako, kot jih rešuje ta titofilni ali pa stalinistično samopravno konzervativni tabor, ki bi rad 5. maja 45 videl osvobojeno Slovenijo pa zlate čase. Te laži preprosto ne bodo več zdržale. In resno ukvarjanje z destruktivnimi posledicami od komunistov izsiljene državljanske vojne in državljanske vojne, ki jo vodijo proti lastnem ljudstvu praktično do konca režima. A ne? Se zdaj smo ob praznovanju obletnice odbora za varstvo človekovih pravic videli, da je šlo pravzaprav za nadaljevanje enega državljanskega spopada in potem pač sramoten umik komunistov na vnaprej pripravljene demokratične položaje. Ampak vse to pomeni preprosto razpravo, ugotavljanje dejstev in spremembo stališč, če prejšnja ne zdržijo. Najbolj oprijemljiv dokaz tega, kar govorite, so seveda povojna prikrita grobišča. Upam, da bomo videli tudi zemljevid na ekranu, kjer so pokazana, dejansko so posejana po celi Sloveniji, več kot 600 jih je. To je vendar dejstvo, ki se mu ni moč izogniti. Vas imenujejo tudi, pa ne slabšalno, upam, da ne, prvi grobar v Sloveniji, ker pač skrbite v enem smislu za to. No, jaz bi res rekel, jaz nikdar v življenju, niti v rokerski fazi, niti zdaj le v recimo, bolj spokorniški fazi si ne bi predstavljal, da bom grobar v ranih. Sem pa želel nekaj biti arheologa. Ne? In to, da smo se leta 2005 v komisiji znašli s kolegom Jamnikom, ki se sicer dlje poznal, on je zagrizen velestrokovnjak za prazgodovino in z kolegom Ferencem, ki je pa najbolj trdovraten topograf te nacije, po moje, vseh časov. Ne? Se je zgodila ena zelo enostavna kombinacija, da je ta nov pristop, ne? Se pa operjava arheološke metode, je pokazala ene neverjetne težave. Se pravi, prvič za to stran te, ki tajijo, ne? Se pravi, kolegi Pirjo, Crpe, Guštin,
Čepič in Trohova, pravijo, da o tem nimajo kaj napisati zraven, pa v njihovih bibliografijah ni nobene knjige o povojnih pobojih. A ne. Skratka, z molkom in lažjo se ne bo dal. Drugo pa je, da mi ugotavljamo, da skoraj vsaka stvar, ki jo odpremo, nam pokaže zelo različno stanje kot tisto, kar pričakujemo. A ne. In zaradi tega je ta občutljivost pristopa tukaj strašanska, ker tukaj pa gre res za diagnozo. Kako je mogoče, da so se ljudje, da so ljudje v tako groznih lažeh mogli živeti? Tukaj, ampak zdaj pa tako. Se pravi, in to se da zdraviti z resnico. In spet, če govoriva optimistično, če se je začel s pravnim pogrebom, a ne, smo potem leta 2017 dobili spomenik vsem žrtvam. Vmes je pa tisto vprašanje, ki ste ga vi odprli, kje so grobovi. Se pravi, eno so grobovi teh več kot 20 tisoč Slovencev, ki jih umori partizanska stran, drugo so grobovi okrog predvsem 85 tisoč umorjenih tujcev na slovenskih tleh. Ampak zdaj, ko sem pa jaz, zdaj tole brošurco smo pripravili zato, da bi pa upozorili Slovenijo na drugo dejstvo. V slovenskem prostoru imamo inštitut, ki se mu reče Register vojnih grobišč. In v njem je okrog 1000 grobišč partizanskih, kjer je samo 20 tisoč žrtev, 30 tisoč jih manjka. Partizanske strani. Se pravi, tudi odnos do žrtev, kljub temu, da je bilo v dobi enoumja veliko govora o žrtvah in tudi čaščenje z žrtv, seveda, ker so dali življenje za svobodo, kot se je reklo, odnos do teh žrtev, do posmrtnih ostankov ni bil zgleden. Ne. In pojem, ki ga jaz zdaj razvijam, je komunistični ateistični pokop. In poglejmo, če na Žalah imamo veliko kostnico za prvo svetovno vojno žrtev. Ne. In tam so Slovenci, se pravi, en preporodovc nekaj judenburških žrtev, ustreljenih upornikov, več kot 5000 avstrijskih vojakov zraven, pa ruski, bolgarski, srbski in drugi vojni ujetniki. Vsak ima pravico do groba. Leta 45 nastopi komunistični ateistični pokop, pol žrtev zgine, nima pravice do groba, okupator nima pravice do groba, s tem, da že leta 60 seveda Italijani lahko svoje pokopavajo, ne, se pravi, okupator lahko, naši ne. In to se vleče do leta 90. Partizanska stran je pa najprej dopustila veliko navodil iz leta 45 in 46 govori o prekopu v družinski grob. Potem pa to zgine. In se pojavijo to, če mora jaz pravim, kolhozna pokopališča, a ne partizanska, a ne kolhozi, mrtvih. V družinski grob. Potem pa to zgine. In se pojavijo to, če mora jaz pravim, kolhozna pokopališča, a ne partizanska, a ne kolhozi, mrtvih. Ti mrtvi so pa zlorabljeni. Prvič, ne veš, kdo je, ki je pokopan. In večina teh plošč ima samo propagandno funkcijo. In naprimer, jaz kot primer dajem pohorski bataljon v Gradcu. Tam se leta 61 zgradi en impozanten jugoslovanski spomenik. Leta 64 se Jugoslavija odpove temu vzdrževanju, pomen pohorski bataljon ni noben ga zanimal. Ni bilo nobene pobude za prekop teh žrtev v Sloveniji? Leta 46. oktobra so Avstrijci izročili Jugoslovanom okrog 255 žar. Se pravi, če so izročili žare teh talcev in ostalih, ki so bili tam kremirani v Gradcu, bi bile dvomno lahko jih shumirali v tistem pokopališču tudi pohorski bataljon in druge žrtve. A ne. Potem je seveda, na primer, Sveti Urh. To je falzifikat izjemen. Ne. Tam piše 123 žrtev, prepeljani naj bi padli iz Javorovce. A ne. Se pravi, Rok je simbolna, Sveti Urh je simbolna točka, kjer naj bi se pluvali po cerkvi in ljuti beli gardi in tako naprej. A ne. Ampak postal je pa strašna sramota. Kdo je tam pokopan? Tam je okrog cel kup imen, za katere se ne ve večino, kje so pokopani. Spravi, tudi za padle partizane ni neke natančnejše evidence, kje je kdo pokopan? Ne, se poglejmo pa naprej. Leta 80, to so partizanski zakoni o vojnih grobovih so na strani dveh, nekaj členov. Ampak tam nekje 74 gre, no, v zakonu 78 gre upravne enote dobijo nalog za popis grobov. In se popisuje tudi družinske grobove.
2003 se pa družinske grobove z zakonom o vojnih grobiščih prvim v samostojni Sloveniji izbriše. Minister Dimovski, predsednik vlade Rop. Se pravi, to ni klerofašistična zarota. Moja teza je, da zaradi samo upravne lenobe. Pač večina upravnih enot ni popisala družinskih grobov in so jih zbrisali. Ampak to pomeni, da so zbrisali okrog 20.000 grobov, po moji oceni. Hujše je pa to, da so zbrisali partizanski katoliški grob. Jaz sem pregledal, zdaj več kot 50 pokopališč na Gorenjskem, nekaj tudi drugod, in je Petrokraka zvezda, je tako redka, da skoraj v svetu družinskega groba skoraj ne obstaja. Se pravi, slovenski partizanski katoliški grob je bil zanimivim ukrepom levo-sredinske, kot se reče, slovenske vlade zradiran. To pomeni, da noben ni nič o tem mislil. Še hujše dejstvo, da noben ni razmišljal o partizanskih grobovih. Da je šlo tem, recimo, prefarbanim kruhoborcem in recimo tem prenovljenim komunističnim veteranom samo za domačo rabo, za propagandno zlorabo mrtvih, je pa to, da v sporazumu sukcesijskem z nekdanjo Jugoslavijo grobovi sploh niso upisani. In to pomeni, da nas čisto nič ne zanima. Pohorski bataljon, en mogočen spomenik tamle v Barleti v Italiji, je tudi nekaj Slovencev zraven, nas ne zanima. Nas ne zanima, naprimer, en spomenik padlim Jugoslovanom na Norveškem. Koncentracijska taborišča nas zelo malo zanimajo, morajo bogi odbori taboriščnikov sami postavljati plošče. Nimamo jug. V Gospiču je okrog 120 padlih prekomorcev. Tam je ta slovenski grob na srbskem pokopališču je vzorno razstreljen, ne tako kot se za Hrvaško spodobi. Na hrvaškem delu pa piše nepoznati partizani. Ob tem, da Bosne, na primer Mostarja, kjer je pa ta prva pehotna, pa prekomorci, pa Čačka, pa gor in dol, sploh nimamo v državni skrbi, registru. To pomeni, da tle, kljub temu, da smo civiliziran narod, smo tukaj imamo tako poškodovan občutek, tako poškodovana zavest, da nekako sploh nismo na ravni zahodnoevropske civilizacije. Ja, poglejte, in če pogledamo ta, poskušamo prevesti ta slovensko nelagodje, ne? Ta tuljenje, ne premetavajte kosti, in pa strašno naporno, da bi nas kljub samo malo kdaj ustavili, pa to kaže, da se pravzaprav zelo bojijo, da bodo prišli do tega, da njihov namen ni bil nikogar pokopati. In da bo ta komunistični, ateistični pokop zelo podoben, če se spomnite, kako so bili jezni na kardinala Rodeta, da ta ateist pač zapakira nekaj, kar je bil človek in ga nekam odloži. Tako so naredili svojimi. Po drugi strani se pa v deželi nekako pojavlja neka visoka senzibilnost do ogroženih skupin, do manjšin in tako naprej. Slepi pa so, smo, mediji in tako naprej. Javna pozornost je pa slepa, ko se odkrije recimo grobišče, kot je bilo v Iški, kjer je šlo za pomor okrog 50 Romov, mogoče kakšen manj, pa so še druga romska grobišča. In osebe, ki so neposredno odgovorne za to, so še danes narodni heroji, mislim, da gre za 4. Vidmar, Stjenka, še dva sta, ne? Še dva druga. Kako je to mogoče? Mislim, tle gre za neko elementarno hipokrizijo. Kako vi to vidite? No, pogledajte, tukaj smo spet pri spravi z resnico. Ne? Romske grobove smo mi začeli, zdaj komisija je treba vedeti, spet je zasluga tudi dozorevanja slovenske politike. Ne? Jaz mislim, da je bila grenka smrt Danila Tirka po drugorazredni izjavi, a ne, je le bila nauk za slovensko politiko, a ne, in da se počas tudi male, je tudi ta sprejetje zakona o prikritih grobiščih in pokopu žrtev leta 2015 je dalo institucionalno podlago, da komisija lahko po svojih standardih in približno 500.000 evrov na leto posluje. In ko to imamo, se komisija lahko fokusira. In ko je gospod Koncilja ustanovil to komisijo za pokop Romov, izkop in pokop Romov, smo dali Rome v prioriteto, se pravi domače žrtve, prebivalci Slovenije, se pravi, so
prioriteta pri izkopu. In je treba vedeti, da tudi tukaj lahko, seveda smo v enem omizju, kjer lahko tudi gledalke in gledalci pomagate. A ne? Večkrat smo že kopali na Mavrlenu za to skupino, verjetno več kot 60, mogoče 100. To so še normalski Romi, oziroma Romi iz Kanižarice. Potem smo, smo odkopali skupino 10 na Mačkovcu. In teh, jaz bi rekel, verjetno okrog 50 dejansko Romov v Iški. In potem smo pa vzanč s kolegom Ferencem, nam je gospod Ruda v Boncarjih pokazal zelo verjetno lokacijo umora okrog 22 Romov, so rekli Ringelšpilari pri Sodržci. Iščemo še lokacijo pri Žažarju, ampak to smo že tako blizu tej resnici, da bo verjetno številka šla krepko čez 150 in da je umor več kot polovice dolenskih Romov strani partizanov, je nekaj tako grozenega, da je zelo podoben odstotku umorjenih slovenskih Judov. Se pravi, da gre za primerjavo z genocidom? Ja, pravzaprav porajmos. To je del genocida nad Romi, je pač porajmos kot posebna kategorija. Ampak vse to, če to tako težko trka na vrata, pa seveda pridemo do naslednje težave. Ne? Uničevalno koncentracijsko taborišče, če rečemo Auschwitz, Dachau, Mauthausen, Rab, ni težko. Če pa rečemo, da je uničevalno koncentracijsko taborišče Šentvid nad Ljubljano iz pomladi in poletja 45 najhujše uničevalno taborišče za Slovence v vseh treh totalitarnih režimih in da so Teharje pri Celju drugo največje uničevalno koncentracijsko taborišče, imamo pa že težave z razumevanjem. Ne? Ampak tako to je. In da je morilska kvota, veste, kakorkoli obračamo, zdaj imamo na povojni je umorjenih okrog 13.500 domobrancev pa še 1.500 civilistov. Ampak 13.500, ob tem, da jih je nekaj tisoč v tujini, vse njih je nekaj tisoč pobegnilo, da je tistih tisoč mogoče mladoletnih preživelo, a ne, bomo prišli, da na eno domnevo, zelo trezno po moje, od tistih, ki jih dobijo v roke, jih pobijo 90%. To pa v tem svetu uničevalnih koncentracijskih taborišč povzroči za eno navadno slovensko razumevanje eno grozno težavo za spraviti se z resnico. Ampak pogledajte, se spomnim bivših nekdanjih predsednikov Zveze borcev, da so vendarle, vsaj ko so uradno nastopali, so do tega kazali neko senzibilnost. Sedanji predsednik Zveze borcev, Tit Turnšek, pa je stopil nekaj korakov nazaj, skoraj bi rekel na obdobje pred letom 90, zadnji, čeprav na naši televiziji, aprila, konec aprila, izjavil, da so bili poboji upravičeni, da so bili pobiti obsojeni, kar je v bistvu popolnoma lažniva izjava. Kako lahko mine to brez posledic? Veste kaj, si Turnšek ni nič stopil nazaj, ampak je skočil v eno zelo globoko jamo. Ne? In tej jami se reče spoštovanje Republike Slovenije. Jaz sem tudi član komisije za izvajanje zakona o popravi krivic in tam pač že lep čas od novele zakona o popravi krivic iz leta 2007 v utemeljitvah pišemo, da gre za povojno izvensodno pobito osebo. Ki je že pravno reguliran pojem. To je pravno reguliran pojem. Kriminalistična akcija sprava je dala regulacijo zločina, ki se mu reče zločin proti človečnosti. Zdaj, a bo to genocid ali bo zločin proti človeštvu, no, proti človeštvu, je to druga stvar. Z novelo zakona o žrtvah vojnega nasilja iz 2009 je kriminalizirano tudi zločinsko delovanje partizanskih enot. Tudi svojci umorjenih od partizanov med vojno imajo pravico do tiste zelo bedne in mizerne odškodnine. Potem seveda naslednji izpad tega našega Tita Turnška je bil čez družino Hudnik, kjer govori o nekakšnem klerofašizmu spet čez... In, to moramo ampak, povedati, gre za družino 10, ki je bila pobita leta 42. Ja. Zdaj pa, kaj je problem? Potem, ko se je predsednik Pahor opravičil, no še ja, to moramo povedati. Ne, predvsem je problem ta, da jih je sodišče, suverene, demokratične Republike Slovenije, je to
družino razglasilo, oni so pravno, formalno nedolžni. Se pravi, vsak tak poskus je napad na Republiko Slovenijo. In zdaj, pa da pa stvar kvalificiramo malo, ne? Recimo, številne so laži Marka Vrhunca o Hudi jami. Ne? Da so tam ustaši, pa kdo, pa gor, pa dol. Ne? Se, mogoče so tudi, ampak da so tam umrli trocko vseh notprinesko. Nič drugega ne govori gospa Konjajeva. Je zelo podobno se izrekla. Višek teh cvetoberov, ne, je pa gospe Makarovičeve, ki se je pa zelo pesniško izrazila, je rekla, če tile, ne, ki imajo mrtve nek razmetane, pjeh, ne si pa svečo nekam utaknejo, ne, če jo nimajo kje pržgati. Ne. In to je v čudoviti tradiciji Rdeče zvezde. To je to Rdeče zvezdno obzorje. Vsi ti zadnje omenjeni so pa svečasni občani mesta Ljubljane. In nad njimi lebdi duh, veliki duh našega dičnega Jankoviča, ki je rekel, da ne bo v Ljubljani dombranskih grobov. Kucija dolina in Brezarjo brezno sta republiška spomenika, kulturna in sta dombranska. Za pokopališkim zidom v Šentvidu je vsaj 6 Slovencev, od tega 4 dombranci in je razglašeno pokopališče. Na Žalah je okrog 9 domobranskih grobov, Orlov vrh je domobransko pokopališče in predvsem je zavod svetega Stanislava tak domobranski spomenik, da Bog pomaga. Ampak gospod Dežman, ni bilo tako, da je sedanja ljubljanska oblast zavrnila pokop teh romskih žrtev iz Iške? No, to zdaj, veste kaj, mi smo legalisti v komisiji, ne, in ko smo dovolj najprej na poizvedbo zavrnitev, pa so nas napotili drugam, pa so nam tudi drugam zavrnili. Bo zdaj tretja vloga, pa čist taka, navadna. Šli bomo na Žale k Okancu in prosili za pokop teh 54 žrtev v 2 skupinska grobova. Sredi ti nedolžni ljudje, ki so bili pobiti, tudi otroci, moramo povedati, več kot polovica bilo žensk in otrok, ne? Ja. Nimajo pravice do, niso imeli do sedaj pravice niti do groba v Ljubljani. No, ta hip je to zelo v razširjenem pojmovanju, da tukaj ne bo domobranskih grobov. S tem, da jaz sem že tukaj vašemu kolegu Bobovniku, ki je tudi malo dvomil v tej skupini, res ne vem, kaj bi 2 psa izdajala. Res ne vem, kaj bi ta polovica otrok izdajala pri teh Romih. A ne. To so zelo taki čudni pojmi. A ne. In predvsem, ko se bomo pa naprej pogovarjala, ne, ta družina Hudnik je en del doline, na drugi strani je ravno tako pomore na 7 ljudi. Ne. In na 2 straneh doline se potem v to dolino in tudi na te domačije se vseli vodstvo partizanskega gibanja z Osvobodilno fronto in v takem prijateljskem vzdušju se podpiše Dolomitska izjava. Ne. Uh-huh. Strelja je praktično od morišča Hudnikovih. Ja, tako vizavi. Ne. Uh-huh. In gre pa zdaj potem spet za naslednjo stvar. Ne. Če sva že rekla, da so te črno-bele slike razmeroma težavne, ne, ampak če lahko malo se spet pošalim iz teh naših Slovenija v vojni avtorjev, Guština, Čepiča in Trohove, tam pišejo, da na Štajerskem ni bilo kolaboracije, naprimer. Ne. Ampak Nemci so na Štajerskem in Gorenskem upeljali natančno tak sistem, kot je bil po vojni. Ne. Namest socialistične zveze je bila Kärntner, Vosburg, pa Štajerske. In vsi ljudje so mogli biti upisani, tako kot po vojni. Ne. In so imeli tudi neizmerno funkcijo, pa kmečki vodja, pa propagandni vodja, pa cel lajter, pa un lajter, pa gor in dol. Ampak to so bili vse Slovenci. V nemški vojski. In zelo duhovito je to ironiziral Drago Jančar, ki ima prizor v tej knjigi in ljubezen tudi. Predaj se, švabska kurba ne von se, tih bot. Skratka, lepi, na novo videni prizori slovenske državljanske vojne na Štajerskem, karikiran državljanske, ker gre le za Wehrmannschaft in partizane, ampak nobena podoba tega črno-belega slikanja dogmatičnega
ne bo zdržala. Ampak gledajte, se ravno tukaj prihaja do neke kontradikcije. Če dalje več je raziskav, ugotovitev, odkrita grobišča so neizprostna, tle ni mogoče te stvari falsificirati in nekako vreči čez glavo. Kako je ob tem mogoče, da pravzaprav narašča neka nestrpnost do raziskovalcev zgodovine in do dejstev samih? No, veste kako je, tukaj je le ta problem, mislim, da ni problem globoke države. Marko Prešeren je označil ta pojav kot partizanska diskurzna koalicija. Ne? Se pravi, gre za eno široko sprego politike, medijev, veteranov, no, recimo, ki pravzaprav niti kaj dosti ne mislijo. Ne? In so na eni ravni, bi mi lahko rekel, Nemci. Ker so Nemi, se noče pogovarjati, recimo, z vami, z mano, Nemci. Po drug stran, ko pa vidiš cerebralno paralizo, zaradi kjere trpijo, ne, pa tudi emocionalno invalidnost. Ne. Jaz sem šel zanj spet brati Pohorski bataljon Filipičev. Tam je ta grozotna neobčutljivost do sočloveka. Kdor ni naš, je nič. Ne. To je rasistična družba, jaz tim upravim titoistični apartheid. Ne. Ampak, če upoštevamo to uničenje ene miselne pa etične substance, je pa tu družba norcev. Ne? In oni bi kamo to ustanovali zvezo norcev, namest kakšne drugega gojitelja vrednota. Gospod Dežman, ja, zdaj greva proti koncu. Ne? Veliko se govori seveda o razraščanju sovraštva v Sloveniji, o sovražnem govoru, o delitvah, kdo bi s kom, kdo sovraži, kdo ne sovraži, kdo koga mara. In seveda tukaj je še korak do ekstremizma. Kateri ekstremizem, desni ali levi, je pri nas bolj nevaren? Skaj, ko sem omenil, da tile kolegi, no, ta ožji krog... Jih imate v želodcu, no, ampak... Ne, ta ožji krog zgodovinskih resničarjev, ne, pač ne citira naših dela, ne. Ampak ravno kar je pa doktoriral Davor Rebec na enem zelo uglednem vojaškem inštitutu v Nemčiji in je primerjal slovensko in hrvaško zgodovinopisje ravno v odnosu do teh bolečih tem. In pove preprosto, razlike so nujne, so legitimne, so upravičene, je pa, more pa recepcija v prostoru pa more ta biti, da tisti, ki hujska k vojni, ki spodbuja revolucijo, ki nasilje generira, ne, ki ga noče videti, ki ga bagatelizira, da tak ne more imeti resnega statusa, da tisti, ki je pa, recimo, če temu, mi bi tudi lahko zase rekli peacekeeping forces. Se pravi, človeško življenje, človekove pravice, pravo, tranzicijska pravičnost, ukrepi in gor in dol. Tisto je to, kar zdravi Slovenijo. Se pravi, imamo cel kup teh prizadevanj, ki so polni govorenja o svobodi, osvoboditvi, dobrih starih časih in gor in dol, ki so pa v bistvu nevarnih hujskači. Ne? Kje pa so viri v naši naciji, da ločimo zlo od dobrega, tudi laž od resnice? Končno, verjetno po tej poti lahko pridemo tudi na nek skupni imenovalec. Seveda se. Poglejte, če bomo zelo operativno pustili malo ob strani, tako kot so danes te klišeje malo odrinila iz tega bolj bolečega časa, bomo mi prišli na čas po drugi svetovni vojni, kjer so domobranci praktično mrtvi in kjer je samo ena stran. In ko bomo zgodovinopisni, zgodovinski volumen v zgodovinopisje prenesli te garniture, lejte, jaz bom samo en primer dal manjšine, ne, če smo Rome omenili, se pravi, nemška manjšina je bila razsuta do konca. Ne, in Nemce omeni, še danes se pol Slovenije strese, ne, tako se jih bojimo, ampak po letu 54 okrog 16 tisoč ljudi beži iz tega območja, ki je pripadlo Jugoslaviji. Ne? Nekaj jih pa ostane in ta nasilje nad manjšino, pa tudi nad Slovenci v Istri, v Primorju, je tako, da kaj tako groznega, takega kapilarnega terorija na politično-etnični ravni svet še ni videl. Ko bomo se o tem začeli pogovarjati, pa to ne bo leto 45, ampak bo 54 in naprej. Ko se bomo začeli pogovarjati, zakaj so vsi pametni Slovenci šli v Nemčijo delati, hmrskemu okupatorju, ali pa vsaj kakšnih 200 tisoč. In ko se bomo začeli pogovarjati,
kako je možno, da je samoupravljanje pravzaprav večja katastrofa kot stalinizem. Ljubo Sirc lepo razloži, da je samoupravljanje velika večja politekonomska polomija kot centralistični stalinizem. To bodo take ljubke teme in seveda, jaz pravim, veliko prekletstvo je slovenščina. Ne? In vse te, ta diskurzivna partizanska koalicija nas lepo drži v enem lagerju. In jaz temu pravim nova generacija nacionalnega komunizma, kjer delajo vse, da bi nas obdržali v eni okupaciji kolektivne mentalitete in spomina, ki za svobodo nima ničesar skupnega. Tako da spet med svobodo in nesvobodo. In preprosto z vsem užitkom se lahko teh pogovorov lotimo. Hvala, gospod Dežman. Ne glede na to, da sva odpirala res težavne teme, ste odkrili oziroma ste pokazali veliko zrn resnice in ni drugače kot iti po tej poti, ker so dejstva neizprosna. Hvala vam res za ta zelo zanimiv nastop, za to, kar ste povedali, še kdaj, upam. In hvala tudi vam, spoštovani gledalci in gledalke, za pozornost in nasvidenje. Lahko noč.